gospod Pavliha ima drugačno stališče, to je že večkrat izrazil, odločil se je za odstop, to je njegova legitimna pravica, da se danes govorila, smo imeli en čisto lep prijateljski razgovor popoldne, sva se tudi dogovorila, da se dobiva na enem kosilu, da se malo pomeniva, nobene zamere ni, ne z moje, ne z njegove strani, odločil se pač, da gre po svoji poti.